No, jak vas još nogu pržgala? Oh my god, kak jaje, to smijes. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Hey yo, pozdravljeni spet v novem vlogi. Zopet sva sama za mojo drago Sančulo, ker mali je spet v vrstvi. Ja, ful je problem z njim hoditi okoli, ker zdaj bi vse šlatal, zdaj bi vse primel. Zdaj je zelo razumljiv, rad se uči. In to te pa urce smo ga popustili doma, da smo šla malo po trgovinah, ker mila rabima okraske zdaj. Da mu lahko te krasili, ne? Jaz na več govoril tu, imam pa onkora tega. Čekaj, špegle bela, pustim. Rakete smo naredila, kaj če bi eno kupila. O, rakete. Kaj če bi eno pol prežgala doma, tak za finto. Ja, ne, nema. Dejansko zdaj 6. decembra. 6. decembra, tule le. Ja. S nje zdaj vzel dve rakete. Dve rakete sem vzel. In bom vas pustila pol. Ki brale si, oh my god. Ne, če nič mela, da si to prodajo, what the fuck. Kaj vete, kaj je naredila, ne? Mija mama... Indukcijo, ne? In kaj je moja naredila? Šla je kupit čezvo za, ne indukcijo, za plin in zdaj je vrgla v stran denar. Zdaj se pa po glavi tepe, jej. Zdaj pa vodo zavrejem, bi piskro pa jo prelijem čezvo. Kaj nariš? Tako da sem boljše. Well done, da sem boljše počuti. So that I feel better about myself. Evo, tole sem ma zdaj vzela tu. Zdaj pa gremo tu vunc trgovina, pa gremo še druge trgovina, pa gleda kaj še imajo kakve lepe okraske. Zdaj smo pa, kaj je, zdaj smo pa kupila. Kupila smo smrečko. 1,20 m, da je ona ta najmanjša. Da jo bomo malo ucirala, pa bomo dala na hodnik, ono ta največja, 2 m pa bo brije, šele v ponedeljek, ker tak nam so poštari poslali. Juj. Mi jaz ko samo neko sraj kupujemo, je že spet, smo že iz 4. trgovine nesla, take šope, nekih stvari. A bom pokazal kuferam zdaj, ko prijemo vn. Nekaj malega za začetek. Samo to je najbolj važno meni. Kuver sem tole še pozabil. Evo, pa smo prinesli neke okrasike. Zdaj pa te gremo cirat, ne? Gremo cirat? Mhm. Lijam, kaj pa ti? Lijam pokaču. O, ti ima pa neke nove šuhe, nove škorne, ma. Za zimo, okraševanja, kak vi Slovenci rečete, jaz sem bolj iz Pohorja, nisem glih Pohorec, sem pač... Pač školica, Bistrice, ne. Pa rečemo cira, tako so me starši naučili in tako bom govoril, če vam ne paše. Klik mi v stran, se nehecam se, glej, prosim te, se stilu proročim. Toda smrekica sma se odločila, da bo tule nekaj vogali. Samo kam jo bomo pa štekala, pa nisem pomislil, ker štekar je tu. Ker ono ta veliko smrečko, ko je 2 m, pa pot bomo pomela od dnevni. Ampak ponedeljek prija, tako da na videi, ne vem, če vam lahko pokazal. Ne bomo pokazati. Naslednji teden vam pokažem, ko bomo res tisto še okrašovali. Ampak zdaj, pač toto ta malo. Kam bomo pa ta ohranili? S hrambo notri, da nam ne eksplodira, ker to je pa... Boš ti kamerman moj? Boma snemala. Boma snemala, kako okrašujema. Tako da ne se čudi, če bo slučajno v zadnji zvok, ko bo od kamera šla tako malo po ševru, pa bo delalo brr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 
Idi, Ačo. Lej, Liam, idi. Kam mám jasť tu? Liam. Súba, prebe. Mali, sem bri. Chodzom zde, ja stem, dar jo. Píše, da je metr 20. To še mi sem na seže. Mama. Liam, pri, pomaga. Lej, kam mám? Pidi, mami. Ha? Lej, kuda na, kuda je skubo je. To je glih vrede. Kuda je en skubo, sem je zdi. To je glih vrede. Zato ti koštu. Bomo ukrasila. Ja, mame, še sem tam pospravila. Smrika, da jih bom malo prej potegnil, nas gledala tako skupnega. To so one zadnje smrike, ko jih kupiš v trgovini, veš? Bebe. Ko so že brez oni, ko malo tek pojemljajo. Tam pa te snema direkt vrit, da je onegni se. Ja. Pojte, če bi znala trkati, še ni začeli. Evo, Liam, gremo hitro, bej si to te.
Pa greš z celimi lučkami okoli, ne? Ole, glik, zavrit je prišlo. Glik, glik, no. Ne, nabijat, ne. Ne smej. Lezaj. Tri, dva, ena. Kaj ti osjeć? Lučke mu gorijo. On ima najrajš lučke. Sam da se svejti. Je kus roka. Kakšta lepo nam je. Ops, skor je padel. Je mislil, da se lahko nasluni, kot nabijo pa nič. Kaj, boš dal to v kot tam? Evo, tule zdaj smrečka mora biti. Ker moja draga ne pusti, da je tam med kopalnico pa vecijam, zato ker bo je težka odločitev, ker ne ve, v kjero kopalnico bi pol šla. Ker je prelepšo, da bi prelepo pol zgleda, da bi šla na veci, pa pregardo, da gre na v kopalnico se stoširati. Moj, moj, tak se mi ni pišo čar, tak je tako. Jo, ti si tak razcupala, da nič ni ustalo, cvirno. Kot da ga je mačka dobila. Najin ati obvlada, boljšega atija, kaj on ne bi mogla imeti. Kdo je rekel, da Ati ne zna ukraševat? Kdo je rekel, da Ati ne zna ukraševat, ha? Pusti, ajs, Lijan, ne smej. Ne? Cukat ne, tak. Ne, joj, ne smej, to ne smej, veš? Prsi te zelo še srbijo, vem, da te srbijo, ampak ne smeš, vredi? Pridim, fantek. Tak, drugač bomo vse imeli po tlehi. Jo. Dil? Dil. Jo. Kak se lepo sveti. Zelo lepa smrečka. Tak, tak. Slikal? Tak, caki. Tak, tak. Te prsti srbijo, el? Tač. Lahko samo, tak, samo tak. Le boža, boža, tak. Lahko vleč pa ne. Toj, toj, tak. Tak, viš, da si pridni fantek, da znaš obogat. Ja, prsti se, joj, tega pa ne. Tega ne, tak, bravo, bravo. Gremo dreke druga delat. Ko se zanegla, tu kupaj skarotna šibala, da nam, ko bo Liam to razsipal, bo tu peskovnik na mest. Zdaj bomo še bomo mogli ostali del stanovanja prerihtat. Ja sem lačen žen, zdaj smo, ko smo to naredili vse skupaj. Jutri bomo padalje snimali, padalje okrašovali. Vidimo se za sekundo. Evo. Tak sem pa jaz včeraj okrasil, ker mi Sančo ni htjela pomagati. Če pa sem. Neka tu sem na veso, koji neke pa tule ledene rožice, ko sem kupla. Samo so umetne, nič ne dišijo. Ornament tule gor. Okrasek, Sanja. Pa smrečkica mala tule, z dodatkom tistiga mojega, če se spomnite iz prejšnjega vloga, ko sem ga kupil je že zdaj naprej, ko sem hotel, da je že družinski član jedo. To je en kos našega hodnika, ki je ukrašen do kupalnice. Drugi kos hodnika... Drugi kos hodnika bomo pa okrasili pol, pa tam pol dnevno pa kuhno, dnevno pa kuhno, tu bomo še pol okrasili. Sančo, druga adventna je, prij, prežgat. Ja, dnevne še vam nisem pokazal. To je pečka, ja, tamle sem malo prestal si računalnik, ki ga vedno preklapam na televizijo. Radi gledamo filme, ne, tu je pa te naša televizija, pa dnevna. Tam se valijo moje gračke nekaj v koti sklačene. Ker se vedno v dnevni igrah, ko mi dva filme nijama, da imamo mir, mir. Evo, sedežne nijama, imamo pa tudi žokle tule na podi. Sedežno pa smo naročili, pa še traja. Mal je rutar zajebal, ker niso najdli plačila, oziroma niso vedli, kdo je plačal. In so me šele zdaj klicali po 14 dneh. Tako da se bo za 14 dneh vse skup zameknilo, tako da bo verjetno februarja. Še vedno bi pomogla tudi žokla sedeti, ampak dobro. Gremo zdaj svečke prižgat, Sančo, pridi, no, sem. Ena svečka. In borateljo. O, z roza fara cajgom. Malo bolj trofi na sredino. Prva je. Prva je, kaj pa druga? Mislim, pa druga sveča. Malo bolj trofi.
Mal brudul. Ti n-am nici plină. N-am nici oina. N-am vidim, da. Bulinci, bulinci. Dă-i pe tot că ne-am mami, n-o să-și pegă. N-am tot egal. Da, da, tot tu. Ce unii m-am pus? Ne vidi o igna za to pa, că nima špegla gori in zebu meja la fara cek, ker to ti je prener in je tisti plavaj voj, no na tega nema vidi, ker nima špegla. Pa če bi pa šla si bo špegle? Zemi tisti fara cek, se kar potrudi malo, no? Če ni, zelo pa po celi hiši iskala nove fara cajge, zar tega, ker ga ni mogla trofit. Špeglo se me ne odala gor. To mi ga je ukral, ne? Jo. Ja, pa si još nog prežgala? Oh my god, kak ja je to smjesto. Daj, prežgi. Ratalo. Mami je ratalo. Tu, prežgati je ratalo. Tak, zdaj bomo mi malo si naredili zajtrk. Pa pa še gremo ven v okraševati tiste smreke pa tak dalje, ko pa če je zunaj naš pogled. Ja, ker si je tak naprenala, da je kuma zadihala, da se reča Boga. Zdaj pa odsiramo končno lučke, da se bo svetlo po noči. Bomo imeli toto terjovje, oziroma kaj je to? To je šipek, da bomo jedli, pili čaj. Pogruntali smo, da nijemo lučk vseh, ker je crknelo tu. Tutele lučke spoh ne delajo, tako da bomo mogli nuje kupiti. Tako da bo moglo to biti dost. Flašo bi rad. Zdaj smo namontirali lučke zunaj, oziroma moj ati jih je namontiral. Evo luč ugašena, evo tam so lučke, pa je tu. Tako da, zunaj se lepše vidi, tako ful ful lepo je. Kaj bi šli prežgati eno raketo? Nijemčka bi držala, bomo gledali, kakaj raketa eksplodira v noti. Ti boš nijemčka držala, pa bolijem gledal, kakaj raketa. Gremo raketo prežgati? Daj še atijo lučka, ide dalje od lučka. Gremo za raketico, raketico bržgat, zelena je, giant ass mofo, da bo zdaj eksplodiralo, ko samo safe distance. Otroci ne počinjajte ga doma, oziroma starši naj to delajo. Je moja žaba, škriči tu nekaj, malo bolj stranita, bolj k meni prita. Damn. To je bil vlog, naročite se na naš kanal, lajkajte, komentirajte in vidimo se kmalo, naslednji teden. Čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you, cause when it's all over